Pozdravljeni, spoštovani. Zgodbo, ki vam jo bom povedal, mi je poslala mamica treh otrok. Najprej je rodila dvojčka, a se je eden od njiju kmalu po porodu prerodil v večnost. Kasneje je rodila še enega otročiča. Oba z možem skupaj z otrokoma, ne le da verjameta, pač pa zaznavata, da je tisti, ki se je že rodil v večnost, angel, ki jih spremlja. To je zgodba, ki je sedaj podarjena tudi vam. Tam še pod srce mamice sta rasla dva dojenčka, torej dvojčka. Eden je vprašal drugega, ali verjameš v življenje po porodu? Ta je odgovoril, ja, seveda, po porodu mora nekaj biti. Mogoče smo zdaj tukaj, da se pripravimo na to, kar bomo kasneje. Nesmisel, je nasprotoval prvi. Po porodu ni življenja. Kakšno življenje bi to bilo? Drugi je rekel, ne vem, ampak svetlobe bo več kot tukaj. Mogoče bomo hodili z nogami, jedli z usti, mogoče bomo imeli druge čute, ki jih zdaj ne moremo razumeti. Prvi je odgovoril, kar govoriš je nerazumno. Hoja je nemogoča in jesti z usti, smešno. Popkovina zagotavlja prehrano in vse, kar potrebujemo. A popkovina je tako kratka. Življenje po porodu je po logiki nemogoče. Drugi je vztrajal. Kljub temu verjamem, da je po porodu življenje. Mogoče je drugačno kot tukaj. Mogoče popkovine več ne bomo potrebovali. Prvi je odgovoril, govoriš nesmiselno. Če življenje po porodu, zakaj se potem ni nihče tam vrnil k nam nazaj? Porod je konec življenja. Po porodu ni nič drugega kot tema in tišina in pozaba. No, ne vem, je rekel drugi, zagotovo pa bomo srečali mamo in ona bo poskrbela za nas. Prvi odgovoril, mamo? A ti res verjameš v mamo? To je smešno. Če mama obstaja, kje je zdaj? Drugi je rekel, ona je povsod okoli nas. Obkroženi smo z njo. Mi smo v njej živimo. Brez nje ta svet ne bi mogel obstajati. Prvi je rekel, ne vidim je. Zato je povsem logično, da ne obstaja. Na to je drugi odgovoril. Takrat, ko v tihoti prisluhneš, lahko zaznaš njeno prisotnost, utrip njenega srca in slišiš njen ljubeči glas, ki te od nekod ljubkuje. To je zgodba, spoštovani. Postni čas nas vabi, da izstopimo iz hrupa, ki nas odtujuje od nas samih in zato tudi od bližnjih, Boga in vsega, kar je večno. V tihoti se po molitvi prebudi zaznavnost očem nevidnih duhovnih resničnosti, tudi tistih, ki so prestopili prag večnosti in so sedaj angeli našega življenja. Kako neskončno dobro in pomirjajoče je, če ne zremo na življenje površno, le zemeljskim pogledom, pač pa stipali duha zaznavamo tudi to, kar je neminljivo. Potem ne le da verujemo, pač pa na duhovni otip čutimo in vemo, da po zemeljskem bivanju vstopamo v območje drugih in drugačnih dimenzij, v svetlobo, ki je neskončno bolj blažena in dobrotljiva od sleherne, ki jo sedaj srečujemo in doživljamo. Dobrotljiva je tako zelo, da najdemo v njej dom in spoznamo, da je bila končni cilj naših repenenj in iskanj. Veliki mislec Henry Newman je naročil napisati ob svoj grob. Od senc in podob sem prišel k svetlobi in resnici. Tudi o tem nam govorita postni in potem velikonočni čas. Kristusovo in po njem naše trpljenje in vstajenje. Blagoslovljen postni čas želim,
da bi se v njem prebujali v obnebje svetega in Božjega.